Kaj naj naredim, če opazim nasilje v šoli? Ni nujno, da se nasilje dogaja zgolj v šoli. In tudi ni nujno, da je zgolj fizično. Poznamo tudi psihično nasilje, ki se ga sicer pogosteje poslužujejo dekleta. In sicer v različnih oblikah, kot je norčevanje, ignoranca, hujskanje, izločanje, obrekovanje, norčevanje in podobno. In tudi ni nujno, da je izrečeno zgolj osebno. Lahko se dogaja tudi na spletu. Pomembno je, da se znaš postaviti zase in drugemu pokazati, kje so tvoje meje. Nikoli ne dovoli drugemu, da počne nekaj, kar ti ni všeč. Zelo je pomembno, da znaš reči ne. Če tega ne zmoreš, poišči pomoč odraslih, ki ti bodo zagotovo pomagali. In vedi, nasilje ni nikoli dejanje pogumnih oseb. To počnejo tisti, ki morda doma nimajo dovolj pozornosti ali so neuspešni v šoli ali na kakšnih drugih področjih. Vedno pa se morate zavedati, da nihče od vas ni kriv, da se mu dogaja nasilje ali da se je nekdo spravi na vas. In tudi, da je otrok ni špec kahla, če spregovori o nasilju, ampak je to odraz poguma in moči, ki jo ima v sebi. Za vse nas, kot družbo, pa je pomembno, da smo pozorni na morebitne stiske otrok, da opažamo njihovo spremenjeno vedenje, recimo, da ostajajo dlje časa v svojih sobah, ne obiskujejo dejavnosti ali so postali prestrašeni. Vsak otrok potrebuje zaščito in pomoč odraslih. Za nasilje ni upravičila in če si priča, vedno prijavi nasilje in pomagaj tistemu, ki si sam še ne more.